Kakšne barve je predstava? Jaz bi rekla, da je kar mavrična. Črne, sive, do vseh pisanih in čudovitih barv tega sveta. Pa še odtenki so zraven, tako te pastelne pa intenzivne, drugače pa po moje malo podobna tudi barvam iz Logota. Meni je bilo všeč, ker smo mogli sprobavati nov način, kako delamo predstavo in smo šli malo izven neke cone obdobja. Naslednje vprašanje je bilo, če smo hoteli kakšne posebne občutke pri gledalcih vzbuditi s to predstavo. Gledalec doživi celo paleto občutkov. Tako, ko je predstava mavrična, gre tudi skozi različne osebnostna in univerzalna stanja, ki se zelo povezujejo, prepletajo. Kakšen najin konec sveta? Ja, jaz mislim, da ima vsak konec svoj začetek, tako da po moje oboje, obup in nekako olajšanje se skozi konec sveta rodita. Zadnji, ki stoji, zmaga. Če se pa skupaj držimo, smo vsi zmagovalci.